Gospa Zelenska, prva dama Ukrajine, dobrodošli v Sloveniji in dobrodošli v mojem podkastu. Ste prva dama države v vojni. Pravzaprav ste postali obraz ukrajinskega boja in naroda v tujini. V svoji državi izvajate številne humanitarne dejavnosti, vključno seveda z delovanjem vaše fundacije, poleg tega pa ste tudi mati 2 otrok. Vaša fundacija je med drugim pomagala in še pomaga številnim rejniškim družinam z velikim številom otrok. Koliko domov je doslej vaša fundacija zagotovila tem otrokom? По-перше, дозвольте мені подякувати, пані президентко, за запрошення. Najprej najlepša hvala, gospa predsednica, za povabilo. Zame je velika čast, da sem prišla na obisk v vašo državo, da lahko se dejansko iskreno pogovorimo ne samo po protokolu, tako kot velevajo zakoni in predpisi, ampak tudi tako kot navadne ženske in ljudi. Seveda, moj sklad Olene Zelenske je predvsem namenjen pomoči potrebnim, še posebej v času vojne. Veliko otrok ostaja brez skrbi staršev, brez staršev in ki potrebujejo rejniške družine, ki jim nudijo podporo in zavetje. V Ukrajini se širi in povečuje število rejniških družin, ki so pripravljene prevzeti otroke v rejništvo in tudi za njih skrbeti. Govorimo o tem, da Ukrajina zapira sirotišnice in gre po poti dejansko vseh potreb otrok, ker postsovjetski sistem vzgoje sirot je preživel, ni dovršen in je dejansko slab za otroke. Veliko otrok sedaj skupaj s starši oziroma ostajajo in brez staršev in hiš, domov. Veliko ljudi ostaja brez strehe nad glavo. Veliko družin je bilo primoranih zapustiti svoj rodni kraj in pustiti svoje premoženje in stanovanje in prepustiti okupatorjem. Tudi te družine potrebujejo našo pomoč. Stanje na današnji dan je bilo zgrajenih 14 tovrstnih hiš za rejniške družine. Te hiše so izdelane na ključ, z vso belo tehniko, z vsem potrebnim pohištvom in celo z drugimi gospodinjskimi potrebščinami. Naš cilj je doseči število 20 hiš za rejniške družine in sedaj še zbiramo donacije in druge. 20 hiš je cilj, nekaj denarja že imamo, nekaj pa si še želimo pridobiti. Ми знайшли кошти, на черзі ще 17. Працюємо над цим. Res potrebne aktivnosti, ki jih marsikdaj morda spregledamo, zato je prav, da tudi naslednje vprašanje, ki ga vam želim zastaviti, posvetiva otrokom. Kot mati, kot ženska se seveda veliko ukvarjate s tem in tudi 4. vrh prvih dam in prvih soprogov septembra je bil v Kijevu, ste posvetili vsem vidikom varnosti otrok. Kako pravzaprav ocenjujete uspeh tega vrha v Kijevu in pravzaprav kakšen vpliv je imel ta vrh? Дякую за це запитання. Це велика частина моєї роботи як дуже. Hvala za vprašanje. To je večji del mojega dela, mojih zadolžitev kot prve dame. Jaz sem prepričana, da ta summit, ta vrh je zelo pomemben in da širimo svojo humanitarno dejavnost in humanitarne projekte. 4. vrh se je odvil. Vsakič si zastavljamo cilj, da po tem vrhu dejansko dosežemo neke konkretne rezultate, da ni samo govorjenje in brez potrebe, ampak da vse rezultira v nekaj konkretnega. Seveda, skupna deklaracija je bila podpisana za varovanje otrok, ki so žrtve vojne.
Seveda govorimo tudi še o neki vrsto priporočilih oziroma navodilih za države, ki sprejemajo recimo otroke vojne ali pa imajo kakšne druge naravne nesreče, kjer so tudi otroci potem žrtve. Tudi v New Yorku smo že o tem govorili in Ukrajina, nažalost, Ukrajina sedaj pridobiva zelo boleče izkušnje, zelo težke izkušnje. Vem, da veliko dobrodelnih organizacij, ki so bile ustanovljene po končanju druge svetovne vojne, naj bi dejansko varovale interese in same otroke, toda nažalost te organizacije sedaj niso učinkovite in ne opravljajo te funkcije, ki bi jo lahko in sicer morale. Na tisoče ukrajinskih otrok so žrtve vojne, ki so priče te vojne, in pred nami je ogromno vprašanj in ogromno krvavečih zadev, ki jih moramo reševati in na katere moramo odgovarjati. In seveda moramo tudi polagati upe na tiste odrasle osebe, ki prevzamejo nase vlogo in varujejo naše otroke. І тому я сподіваюся, що цей документ, який ми напрацювали, стане допомогою для тих дорослих, хто бере на себе цю відповідальність. Ta vrh, s katerim se res poglobljeno in veliko ukvarjate, kot lahko opazim, se razvija pravzaprav v neko stalno mrežo prvih dam in prvih soprogov. Vem, ker moj mož veliko sodeluje v teh aktivnostih. Velikokrat se z njim pogovarjava, pa me zanima vaše mnenje, kje vi vidite to mehko moč soprog in soprogov, predsednikov po svetu. Kako je lahko pravzaprav vi na nek način uveljavljate? Ну, по-перше, моя особиста вдячність пану Алішу за його активне включення. Najprej izražam svojo osebno, iskreno hvaležnost za angažma in udeležbo gospoda Aleša. Je eden izmed najbolj aktivnih članov našega vrha, vsakič se udeležuje. Zame osebno, kot sem pobudnica tega dela, je zelo pomembno, da najdemo skupen jezik, ker vloga prve dame na svetu ni tako določena in predpisana. Nimamo določenih identifikacijskih postopkov ali kakorkoli že. Še posebej pa za prve džentelmene, prve gospode, ki so soprogi gospa predsednic. Še posebej, kako je s temi vabili na visoke uradniške obiske in seveda pač vsak človek je nek individuum s svojimi potrebami, zahtevami, svojim videnjem zadev za to. In seveda niso vsi možovi pripravljeni opravljati to vlogo tako aktivno in stati ob strani svojim ženam. Toda jaz upam, da diplomacija tudi sedaj v realnem času pridobiva neke druge odtenke. Sedaj vsi živimo v zelo turbulentnih časih, zelo težavnih časih. In sem prepričana, da ravno diplomacije, mehke moči, soft power je izredno pomembna in sem prepričana, diplomacija čustev, diplomacija emotivnega značaja pridobiva druge barve. Z doktorjem Musarjem lansko leto v Londonu, ko je bil dogodek, je bila konferenca posvečena indeksiranju soft power. Zanimivo, da ta nacionalni brand, mi lahko govorimo samo o 30% prvih džentelmenov,
ki so pripravljeni karkoli postoriti. Seveda, vsak mora svojo energijo usmerjati v neko skupno moč in s tem tudi pripomoči k doseganju skupnih ciljev. Že sedaj sem priča in vidim, da rezultat najinega sodelovanja z Alešem bo dejansko zelo nasičene. Imamo programe, obiske in sem prepričana, da s skupnimi koraki daleč lahko pridemo. Вони насичені нашими спільними завданнями. І я впевнена, що всі ці кроки будуть корисними для обох наших країн. Lepo ste rekli, da vsi soprogi niso pripravljeni pomagati svojim ženam, tako kot se z Alešem pogovarjam, je kakšnih 10 prvih soprogov, ki pa vendarle so začutili, da je lahko njihov doprinos k boljšemu svetu na koncu velik. Kako jih pravzaprav vključujete v te svoje aktivnosti? Veste, gospa Zelenska, na svetu je zgolj 17 predsednic, v Evropski uniji smo samo 3. Ampak, ko je tista moška energija zraven, se verjetno odpirajo kakšne druge teme, ki jih ženske ne vidimo. Kako vi vidite te prve soproge pri delu tega samita? По-перше, у перших леді і у президенток набагато більше. Primarno bi lahko povedala, da tako predsednice kot prve dame imamo več skupnega in drugače gledamo na vse zadeve. Ker seveda naše gledišče je povsem drugačno od gledišča moških. Vsekakor ženske se dopolnjujemo in ta naša enakopravnost in tako ženske sedaj smo opolnomočene tako ne samo v družinah in v širši družbi, ampak jaz sem prepričana, da v prihodnje in si upam trditi, misliti, da bo v politiko prihajalo več žensk in že sedaj moramo razmišljati, kako bomo razvijali ta inštitut prvih gospodov, džentelmenov, ki zagotovo jih bomo potrebovali v prihodnje več. Doktor Musar je delaven, aktiven in on ve, s kom lahko posluje in deluje in zato sem enostavno navdušena nad njegovim delom. Мені заохочувати чоловіків активніше працювати в цій сфері. V Slovenijo ste prišli seveda na povabilo mojega moža, da mu predstavite ne samo njemu, tudi Sloveniji, predvsem pa Mednarodnemu odboru humanitarne organizacije ITF, krepitev človekove varnosti, da predstavite humanitarne potrebe Ukrajine. Nenazadnje tako okrepite te vezi med Slovenijo in Ukrajino, ki so se od začetka vojne okrepile. Slovenija je večkrat poudarila, da bo pomagala Ukrajini, dokler bo potrebno. Te vezi se seveda lahko okrepijo tudi na področju kulture, umetnosti, medicine. Kaj pravzaprav kot prva dama Ukrajine pričakujete od tega obiska v Sloveniji? По-перше, я рада, що цей візит відбувається. Це дійсно Насамперед sem zelo vesela, da je do tega obiska prišlo. Seveda s tem gradimo in dograjujemo medsebojne odnose. Moj cilj je, da se pogovorimo in dogovarjamo o odprtju ukrajinskega lektorata oziroma katedre ukrajinskega jezika, ker sem prepričana, da znanje jezika je primarna neka prvina za spoznavanje drugega. Slovenski jezik se že poučuje in predava in v Kijevu in v kraju Lviv. In bi dejansko si jaz želela, da se začne tudi na tem nivoju poučevati tudi ukrajinščina v univerzi. Jutri se bomo pogovarjali tudi o sodelovanju na področju zdravstva in medicine.
lansko leto, ko je bil tretji vrh. Takrat smo se pogovarjali o sodelovanju na tem področju in takrat smo se dogovorili, da bomo ustanovili tako imenovana mednarodne zdravstvena partnerstva. To pomeni, da govorimo o sodelovanju med zdravstvenimi ustanovami, klinikami, bolnišnicami in tako naprej, da si izmenjujejo svoje izkušnje, poglede in jutri bomo na tak način že ustanovili 3 tovrstna partnerstva med Ukrajino in Slovenijo in v tej kliniki bodo medsebojno bolnišnice, govorimo tudi o porodnišnicah, o otroških bolnišnicah in da se to partnerstvo dejansko razvije v nekaj koristnega. Iščemo partnerje, imamo zelo veliko projektov na področju zdravstva in zdravstvene oskrbe, tudi varovanje otrok, mater, porodnic in nosečnic in upam, da jutri bo zanimivo srečanje z morebitnimi donorji. Imamo kar nekaj predstavitev, o katerih bomo jutri govorili in mogoče kdo se bo za to tudi pozanimal. Які знайдуть для себе до чого долучитися. У нас є цікаві напрацювання, я завтра ними поділюся. Samo v pojasnilo gledalkam in gledalcem, poslušalkam in poslušalcem tega podcasta. Snemava na 18. november, podcast bo seveda objavljen malce kasneje. Velja omeniti, gospa Zelenska, da bo jutri minilo 1000 dni od agresije Rusije na Ukrajino. Nobenemu v vojni ni lahko. Vesela sem, da ste prišli v Slovenijo in preden vam dam možnost, da še vi meni zastavite kakšno vprašanje, če želite, naj povem, da se nisva dogovorili, da bova v isti barvi, ampak očitno imava radi isto barvo. Ne vem, meni je ta rdeča zelo ljuba, vidim, da tudi vam. Skratka, ni bilo dogovora. Gospa Zelenska, če me želite morda kaj vprašati, izvolite, se bom potrudila, da vam odgovorim. Це вірно. Це означає, що у нас були однакові емоції, коли ми готувалися. Ja, dejansko pač najina oblačila danes lahko govorijo, da naju vodita ista čustva in dejansko se tako tudi počutiva. Vsekakor smo hvaležni vsem svojim partnerjem in hvala za to močno podporo. Imamo vas za svoje prijatelje. Teh 1000 dni nam stojite ob strani. Hvala za podporo, pomoč, za tako in onako. Vem, da ste nekajkrat obiskali Ukrajino, ste obiskali ne samo Kijev, ampak tudi ste bili v kraju Lviv. Kako vaš občutek, vaše gledišče, to, kar ste vi dejansko videli osebno in zaznali v Ukrajini in to, kar prikazujejo televizijske hiše na zaslonih prebivalcev, kakšna je razlika? Вас зацікавило, або, можливо, ви змінили про щось свою думку після візиту? Veste, slika na televiziji je vedno nekaj drugega kot tista osebna izkušnja, ko se pogovarjaš z ljudmi, ki trpijo zaradi grozot vojne. Jaz sem bila v Ukrajini večkrat tudi pred samo vojno. Jaz sem namreč kot ekspert sodelovala z ukrajinskim ombudsmanom, z ukrajinskimi sodniki, izobraževala sem jih na področju varstva osebnih podatkov. Tudi na uradnem obisku v Kijevu zadnjič pred nekaj meseci, ko sem bila pri vas v Ukrajini, sem se srečala s parimi starimi prijatelji in znanci. Najbolj boleč občutek sem dobila, ko sem bila v Buči, to moram iskreno priznati. Kakšna bolečina teh ljudi v tem kraju je tam, sploh zaradi tega, ker nasprotna stran zanika, da se je tam zgodilo to, kar se je zgodilo in zgodile so se grozljive stvari. Moja prijateljica Irena Kušnir, veste, mi je rekla eno stvar. Ne vem, če se drugje po svetu zavedajo, kako je biti brez vode, brez elektrike. In to v velikem mestu, kot je Kijev. Zaradi redukcij električne energije v visokih stavbah v Kijevu ostajajo brez vode, ker ni elektrike, ki bi vodo pognala v višje nadstropja.
No in šele, ko slišiš takšne zgodbe, se morda na koncu zaveš, da tudi mestom, ki niso neposredno na fronti, pravzaprav ni prav nič lahko. Najbolj pa me je navdušil Superhuman Center v Lvivu. Tam moram reči, da sem se zadržala kar precej več časa, kot je bilo načrtovano. In ta energija teh ljudi, ki so izgubili roko, nogo, skoraj umrli, je tako neizmerno vplivala name, gospa Zelenska, kako ti ljudje gledajo na življenje, kakšno energijo dobijo in kako ta center pravzaprav funkcionira. Zato sem res neskončno vesela, da tudi Slovenija preko organizacije ITF temu centru pomaga. Gospa Zelenska, najlepša vam hvala, ker ste si vzeli čas za tale podcast. Hvala, ker ste prišli v Slovenijo, da boste lahko tudi prebivalcem moje lepe domovine povedali, kako je živeti v vojni in kaj vse vi kot prva dama lahko postorite, pomagate. Jaz si iskreno želim, da bi do miru seveda prišlo čim prej in da ta pobuda srečevanja prvih soprogov in prvih dam ne bo zamrla. Iskrena hvala in vse dobro vam želim, vam in vašemu narodu, gospa Zelenska. Я вам дуже дякую за запрошення. Najlepša hvala za povabilo, hvala za današnji pogovor, hvala, ker ste nas sprejeli, nas, Ukrajince. Se počutimo pri vas zelo sprejete in za nas je to zelo pomembno. Hvala.